Živimo v časih, ko je odprtje knjigarne daleč stran od samoumevnosti ali poslovnih želja slehernika. Celo nasprotno, zdi se, da se odpiranje knjigarne marsikomu danes zdi norost, če že ne to, pa vsaj izgubljena poslovna priložnost. Pri založbi Vige Vage knjige menijo drugače. In tudi njihovo pojmovanje knjigarne je drugačno od tistega, ki pod tem pojmom razume papirnico z nekaj knjigami. Zato so v Mariboru odprli vrata Mariborke, neodvisne knjigarne, ki ponuja kurirani zbor 30 slovenskih založb, knjigarno, ki je, kot poudarjajo, hkrati prostor svobode. Več o nadaljevanju z glavno in odgovorno urednico založbe, pesnico in prevajalko Anjo Zak-Golob. Z njo se bom pogovarjala Tina Kozin. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Anja Zak-Golob, lep pozdrav tudi vam. Dobar dan, hvala lepa za vabilo. Hvala vam za prijazen odziv. Začela bi najin pogovor malo stran od Mariborke, pa vendar v bistvu niti ne. Ampak zanima me, s kakšnimi težavami se danes soočajo založbe pri iskanju prodajnih kanalov knjig. Predvidevam namreč, da je to tudi povezano malo, vsaj malo, z odprtjem knjigarne. Ja, je kar precej povezano. Več problemov zaznavamo. Jaz osebno pač prihajam iz založbe, ki je specializirana za žanr, se pravi za zvrst risoroman in pač so da tudi druge podzvrsti, stripa. Mi zaznavamo že v štartu že zadnjih 10 let, odkar pač obstaja založba, precej hud predsodek do žanra, precej veliko težavo, predvsem pri odrasli publiki. Pri otrocih še gre nekako to skozi, da otroci berejo stripe in pol tudi starši imajo, s tem nimajo nekih težav, razen neki določen segment staršev, ki misli, da imajo stripi premalo besed za njihove otroke, ker njihovi otroci pa bojo ravno kar doktorirali, pa pol zaradi tega mogoče. Boljš, če tega ne berejo, ko je ipak šunt. Ampak taki so, hvala Bogu, v manjšini. No, predvsej problemov imamo pa pri odrasli publiki, ker še vedno zaznavamo neko naperjenost zoper zvrst, se pravi zoper strip. Še vedno je problem, še vedno to ni enakovredna zvrst drugim literarnim zvrstem. Še vedno je to nekaj, kar je obteženo z neko pezo lahkotnosti, prevelike lahkotnosti, nečesa, za kar ni vredno dajati denarja. Se pravi, to je nekaj, kar mimo grede kupiš na kiosku in pol tudi zavržeš, taka šajs literatura. No. In so, da to nikakor ni res, ker se je strip, cela literarna zvrst stripa v zadnjih 20-30 letih izjemno razplastila in mi poskušamo slediti vsaj približno, ampak seveda, ker imamo omejeno število naslovov na leto, ne moremo dostojno slediti, probamo vsaj osnove pokriti, tako zelo razvejana je ta zvrst. In posledično imamo s tem res hud problem, ker smo seveda neposredno odvisni od prodaje, kljub subvencijam, ki smo jih pridobili, še vseeno. Tako da to je en od problemov, s katerim se vsakodnevno soočamo. En izjemno pereč problem, ko skušamo najti rešitve in seveda ena od rešitev je tudi to, da pač širiš prodajne poti. Drug problem, ko ga imamo, je kupna moč. Zato, ker knjige pri nas seveda stanejo. Dodatno smo obremenjeni z številom govork in govorcev jezika, kar neposredno vpliva na naklade. In ker so te naklade nizke, razno v izjemnih primerih, recimo nekih žanrov, naprimer kriminalke ali pa sorodnih žanrov, ker smo obremenjeni z nizko naklado, to seveda neposredno pomeni med drugim tudi ceno knjig tako, ko pri nas je. Sama se ne strinjam z dvigovanjem cen knjig v nebo, kakršne recimo si prvoščijo, zdaj zadnje čase vidim, si prvošči recimo Mladinska knjiga, ki so enormne, to je pretirano, no, to res nikamor ne pele. Ni to edini odgovor možen za to, da ti zaslužiš od knjige, da dvigneš ceno, moraš najti druge načine. Mi to poskušamo, ampak seveda pa še vedno pa to ne pomeni, da bo knjiga stala 10 evrov, to pa je nemogoče, ne moreš je na tak način narediti, posebej ne v naši zvrsti, ker so produkcijski stroški tako visoki. In
to tudi neposredno vpliva. Se pravi, manj prodamo zaradi tega, ker imajo ljudje težavo, da res dejansko zelo velik odstotek ljudi, ko bi jih potencialno branje zanima in hodijo redno v knjižnice, ne more odvojiti mesečno toliko pa toliko denarja za nakup knjig. To vidimo vsakodnevno. Recimo na sejmih, ko govorimo z ljudmi na štantu, ko delam, je to neposredno, mislim, v polovici primerov recimo, ljudje rečejo, sej bi sem ne morem. Teda to je tudi en velik problem. In potem še en problem, ki je pa širši, ki se pa tiče odnosa do branja in do knjig kot takih. O tem pa moretno še kasneje, pa tudi pri knjigarnike rekel. Ja, ja, zagotovo. To so gotovo dejavniki, ki so vodili do razmisleka o ustanovitvi lastne knjigarne. Ja. Knjigarno pa ste ustanovili tudi zato, kot ste povedali že ob odprtju, ker v današnji družbi primankuje prostorov svobode. Bi rekli še kaj na to temo, kajti to je pa drug vidik ob težavah, ki jih za založbe predstavlja pač preživetje, je pa to, bi temu rekli, še družbena komponenta. Ja, se strinjam, zelo se strinjam v bistvu s tem. Obstaja temeljna razlika med tem pri prodaji knjig ali pa pri prodaji drugih reči. Ko knjige niso nekaj takega, kar bi ti prodal tek, ko recimo v trgovini prideš z izbranimi izdelki na blagajno, pa ti nekdo to poračuna, knjigarna ne deluje na tak način, oziroma če deluje na tak način, ne bo dolgo delovala. Zame, pa za nas v založbi, je knjigarna prostor komunikacije, prostor debate, mesto, kjer se odvija nek pretok idej, kjer kamor pridejo ljudje, ko bi želeli, ne vem, reči kaj o kaki stvari. Ko so jo prebrali, ko so jo slišali, ko imajo v njej neko mnenje, pa bi radi to mnenje preizkusili z drugimi ljudmi, ko se mogoče z njimi strinjajo ali pa ne. To je neko tako mesto svobode, kjer ti v bistvu razvijaš dialog, neko kreativno misel, argumente v najboljši možni družbi, se pravi v družbi knjiga. Ne. V takem smislu se meni zdi oziroma prepričana sem osebno v to, da takih prostorov zelo, zelo primankuje v družbi, ker pač niso potrebni v takem času, ko smo mi zdaj, so celo odveč. Ker niso sploh zaželeni, ne, bi rekla. Ne, sploh ne, točno to, ker bolj, ko bojo ljudje kritično mislili, več bojo imeli proti argumentu, ko se jim poskuša usiliti neko ne vem, ali politiko, ali neko, ne vem, neko ideologijo. In to je strašno nevarno, v bistvu. Taki prostori so kar nevarni in opažam v mestu, v Mariboru, recimo nelagodje oblasti, ko smo mi prišli. Ker ja, na neki nezavedni ravni, tudi če še nismo recimo se soočili na primer na tak način, čutijo tesnobo, a ne? Ker pač ti prineseš nek svež veter, vsaj upaš, da boš, a ne? Pač za nas lahko rečem, mislim, po tem ene mesecu pa poglede na odzive ljudi, da se to je zgodilo. In ne, nedavno je bila ena okrogla miza v Mariboru na temo javnih prostorov oziroma tega, kako imajo v Mariboru urejen promet tam po centru mesta. In je na tisti okrogli mizi, ki je bila seveda javna, župan Maribora mirno povedal naši sodelavki, ki je pač se pritožila nad tem, da moramo mi zjutraj knjige dostavljati, mi imamo pa 30 dostavljavcev potencialnih, se pravi 30 založb, ki bi lahko pač pripeljale knjige k nam, ker pač smo v coni, ki je peš cona. Pa tega ne moramo, zato ker bi mogli za vsako teto registrsko številko cel postopek sprožiti na občini, da bi se to lahko zgodilo. In je pač ona rekla, da to ni pošteno, zato ker mi moramo to početi do pol desetih zjutraj, kar ni, včasih ni mogoče, ker naše delo ni tako. Mi imamo popoldne odprto knjigarno, ne zjutraj, ker je takrat največji pretok ljudi. Ampak turisti pa mirno lahko v sosednji hotel vozijo kadarkoli. Ker je sosednji hotel županov. Ne? In je župan rekel, pa sej ne more to biti toliko knjig, če imate sam 12 kvadratnih metrov veliko knjigarno. In jaz, ko sem to slišal, sem si mislila, ja najbrž pa vseeno več, kot ste jih vi očitno prebrali ne? V življenju. Mislim, zgleda po odgovor, glede na odgovor, ne? Sodeč se pravi, da vredno jih je pa kar neki. Ne? Dejansko jih je, soda, mislim, pač to ti vse poje, to vam vse poje o tem, o zakaj govorimo o prostorih svobode, ne? To je največja možna diskrepanca, ko jo lahko tu izpostavim. Zato navajam ta primer, ker je simptomatičen. Tudi tega se bova še dotaknili, se pravi odnosa mestnih in širših oblasti do tovrstnih prostorov. Zdaj bi vas Anja Zak Golob vprašala bolj konkretno, kako je prišlo prav pri Mariborki od ideje do izvedbe.
kar naporno, moram reči, če iskreno povem v bistvu. Mislim, ne me narobe razumeti, nikakor ne mislim, da smo bogi ali pa kaj nasprotno, mi smo se zavestno odločili za to, tako da imamo zelo izjemno smo veseli, da nam je uspelo. Je pa bila ta pot zelo dolga in res naporna, ker smo se soočali z velik enega odpora. Najprej seveda, ko ti v malo večjem krogu, kot v tistem najbolj intimnem krogu svojega uredništva, izraziš, da načrtuješ nekaj takega, seveda večina ljudi začne navajati, ne vem, razne inštitucije, pa ne vem, mogoče kakje tablete ali kaj takega, pač skratka, pošiljate, začnejo na vse konce, pa ti razlagati, da pač to je res slaba ideja, no? Da mogoče res sploh pa v tem času je pa to res slaba ideja. Sam moram tu povedati, da tudi, ko smo začeli se pogovarjati o tem, da bi založbo ustanovili leta 2012, sem jaz slišal enake argumente, no. Tudi enako vitje rok pa, ne vem, to, te razne pridevnike, no, ko jih ne bi zdaj tu navaja, mogoče da otroci poslušajo, ampak, ali pa vsaj mladostniki. Pa takrat se nismo dali, pa smo ustanovili založbo, pa 10 let kasneje lahko rečem, da sem vesela, da smo jo, kljub vsem pač stvarem, ko jih pač niso sem dobre stvari seveda. In upam, da bom lahko tudi čez 10 let rekel isto. Teda to je bil prvi prav taka uvira, s kjero se moraš soočiti in pol, seveda, ko se odločiš, da boš vseeno, pol začneš pač iskati prostor. Mi smo več kot eno leto iskali ustrezen prostor, zato ker že iz omenjenih razlogov nismo želeli imeti nič opraviti z občino. Videli smo, kaj se dogaja po centru mesta s prostori, ki pripadajo občini, da se tam najemnine dražijo, da, ne vem, ljudje pol zapuščajo te prostore, kar je res slabo, če ti skušaš delati neko tako stvar, kot je knjigarna, rabiš kontinuiteto, če se seliš, publika ni nujno, da bo šla s tabo. In za nas je bilo zelo pomembno, da imamo neko varnost, neko zagotovljeno, neko sigurnost, da bomo lahko tam ostali. In nismo videli, prepoznali v občini dovolj kredibilnega partnerja to pogledno, zato smo se že v štartu odločili, da nikakor ne bomo. Pa tudi, če bi, župan je na tisti okrogli mizi povedal tudi, da se njemu zdi, da morajo biti občinske najemnine za prostore, ki so v lasti občine enake, kot so tržne najemnine. Ker župan očitno niti slučajno ne razume, kaj pomeni to vrstna dejavnost, pa kaj pomeni kultura, pa kaj pomeni neinstitucionalna kultura. Ampak sploh nem šal to, ker ne znismo zato tu, pa pritisk mi naraste prehiter, pa ni preveč varno. Ampak uvedli smo, da iščemo nek prostor, ki je v zasebni lasti in da bomo plačali najemnino, kar je seveda pomenilo za nas popolnoma drugačno finančno konstrukcijo. Uvedli smo tudi, da moramo za vsaj eno leto imeti naprej pripravljene najemnine, da nas to ne bi vrglo iztira, če bo recimo prodaja slaba, ker iskreno, to je bil pa tretji glavni problem, mi nismo vedli, na kaj bomo naleteli. Mi sicer imamo, kolegica je pač iz Maribora in imamo tam neko lokalno skupnost poznamo, spet pa ne poznamo toliko, da bi lahko vedli zagotov, da bomo tam dovolj dobro sprejeti, da bomo preživeli. In nismo mogli tvega, če smo šli v to, smo rabili imeti neko zaslombo, tudi finančno. Zato smo šparali eno leto, pa eno leto iskali nek prostor. Ko smo ga našli, smo pol, imamo super lasnika in res razumevajočega lasnika in lasnico, tako da, kar se tega tiče, smo imeli res srečo. Ampak to je mali prostor. In cinizem je, da na tej isti ulici, kjer smo mi, se pravi na Koroški, imaš zelo velik prostor, ko so prazni pa ogromni. Le zakaj? Naš prostor pa je v celoti velik 16,7 kvadratnega metra. Od tega odpade na prostor za prodajo, se pravi tisti prostor, kjer je knjigarna, dobrih 12 kvadratnih metrov. Se pravi, pol naslednji problem, ko je bil, kak tudi prostor, ki je v izmeri majhen, spremeniti v skladu s tistim znamenitim nemškim rekom Klein aber fein. Se pravi, kak iz njega iztisniti kar največjo možno površino, kamor bomo lahko namontirali police. In to je seveda zahtevalo velik dela in tudi velik znanja, zato smo prosili kolega Boruta Vencla, če bi lahko z nami sodeloval. On je pa tak thousand kinsler, no? On pa res pride v prostor in vidi stvari, kar je neverjetno, smo tudi imeli res srečo, da je bil pripravljen z nami sodelovati. Tako da smo pol eno steno v bistvu spremenili kompletno police in imamo zdaj, ne vem, nekih 14-15 tekočih metrov polic, spod smo tako naredili, da imamo skladišče, da so kar predali tudi od spod, tako da še tam dobimo nekaj prostora skladiščnega.
sreden prostor smo predelali v tako malo kuhnico pa v skladišče. Bili smo skratka zelo, zelo brzi, efikasni, kar se tega tiče, kako bomo vsak kvadratni centimeter v bistvu porabili, zato da bomo imeli prostor za skladišče pa za knjige. Ne. Tako da smo zdaj celo imamo enih pa rož, pa celo dva stola, da se lahko, lahko človek bere, kar ne vem, kako nam je uspelo, ampak nam je. Tako da tak nekak približno smo pol prišli do prostora. No. Se ga bova še dotaknili tudi v nadaljevanju. Morda samo tole je dejstvo, da imate tudi, kot ste že omenili, založbo. Sama bom dodala, da zelo prodorno, danes že uveljavljeno založbo. Je to recimo v pomoč pri ustanavljanju lastne knjigarne ali je to še dodatno breme? Jaz mislim, da brez tega sploh ne bi mogli iti v ustanovitev pa odprtje knjigarne, ker moraš pa posedovati neko določeno znanje, ko ga dobiš s prakso. Veliko ljudi, mladih ljudi, predvsem, ko pridejo prvič v poslu, si predstavlja, da biti založnik pomeni, da boš ti izdajal, veš, tako, ker slišim ono zadi satije o glasbo, ko oni pridejo pa začnejo razlagati o tem, kako joj, a ne, to poslanstvo in In joj, izdajanje knjig in kako si oni to srčno, ja, vse to je res, ampak dokler ti nisi, ne vem, 100 škatl polnih knjig premetil pri vsakem sejmu, sem pa tja, mislim, nežno prestavil to, ne bokvari premetil, ko se kar hitro pozna, ne veš glih dobro, dokler nisi toliko pa toliko sejmu postajil, pa razstajil, pa bil na štantih, pa prodajal knjig dejansko tudi, dokler nisi, ne vem, rešval v zadnji sekundi nekih težav, prednje šla knjiga v tisk, se pravi, dokler nisi v celega tega spektra, ki spremlja izdajo knjige od takrat, ko je zasnuta ali pa ko ti kupiš pravice za prevod, pa dokler da ne dobiš iz tiskarne, pa se tam pa še začne delo, knjigotrško delo naprej za distribucijo in to, dokler tega nisi parkrat naredil, ne, par desetkrat verjetno za to, da bi dobil nek grif pa, da bi razumel ali pa razumela, kako to dejansko poteka, dokler ne moreš ti razumeti knjigarniškega dela. To je med sabo komplementarno, to je res povezano med sabo in če ne bi imeli založbe, jaz si v sanjah ne bi upal niti razmišljati o tem, da bi sploh kadarkoli lahko kako knjigarno ustanavljali. Tako da to je esencialno bilo. Dotaknila bi se tudi lokacije. Maribor se mi zdi izvrstna izbira. Predvsem se mi zdi pa pomembno pri tej izbiri tudi to, da ste se odločili za korak stran od centralizacije, ki smo jo v bistvu dnevno priča. Vse se koncentrira v Ljubljani, za knjižno kulturo to velja še toliko bolj, čeprav se občasno ob festivalih ne zdi tako, pa vendar, mislim, tudi sama bi imela tako knjigarno, tako je v Ljubljani, ampak zdaj govorimo o tem o vidniku. Ja, razumem. Hvala lepo, ja. V Mariboru obstaja en slogan, The future is Maribor. In mi ga pa vidimo v bistvu obrneno, Maribor is the future. Tako da nekak smo, mislim, da je vsaj nekaj od nas malo zaljubljenih v to mesto. Da imamo neko tako, ne vem, tajno vezo, če tako rečem z njim. In da razumemo tudi zagate, s katerimi se dnevno spopada, oziroma jih vsaj poskušamo razumeti, da pa hkrati vidimo tudi neko neverjetno lepoto in predvsem v ljudeh, ki tam živijo in v same mesto, v tem, na kak način je mesto narejeno, kako funkcionira. Ja, strinjam se s to tezo, da je treba kulturo, literaturo in nasplošno življenje v državi decentralizirati. In tudi sama vidim v tem, da smo s to gesto, da smo šli iz Ljubljane, poskušali vse malo doprinesti k temu, tudi mi. Je pa res, da je zaradi tega tveganje toliko večje in da se soda tega tveganja dnevno zavedamo, je drugačna dinamika, tam veliko več dela je še, ko je mogoče v Ljubljani že upravljeno. Vidiš recimo, ko imamo zdaj to izkušnjo sejma, ko smo bili prvič tudi na sejmu v Mariboru, pa imamo izkušnjo sejmu v Ljubljani, to je izjemna razlika. In mene pa po drugi strani v bistvu ne plaši to. Moralo bi me biti strah ali pa morala bi imeti občutek, da nam vsakodnevno grozi propad. Ampak mislim, da lahko človek sam izbere, na kak način bo neke stvari videl. In jaz bi rada to, da smo zdaj v Mariboru, videla kot priložnost, ne kot nekaj, kar mi zbuja strah.
seveda se zavedam racionalno, kje smo in kako delo imamo pred sabo. Po drugi strani se jim pa zdi, da recimo mi bi radi tam v parih letih naredili festival, stripovski festival mednarodni, zato ko vidimo, da tam je, da so ljudje, sem da še ni tega tam, pa se nam zdi pomembno, da bi to naredili. Na različnih lokacijah, z mentori, z tujine in tak, z dogodki, z muziko in tak, skratka, pravi festival. Pa recimo, knjigarna je tako velika, knjigarna je tako mala, da je bil slogan nujen, pač da je bil obvezen in slogan je največja knjigarna na Koroški 6. In v skladu s tem bomo jeseni začeli dogodke v knjigarni. In zračunali smo en tam sosed naš, ne ta prvi sosed, ampak ta drugi sosed je Virt. On ima najboljši lokal v Mariboru, kamor mi vsi dnevno hodimo. Ne. In on ima tudi, ujemo, da ima enih par stolov, ko so včasih viška. In Dave, kot moje ime, ne, mi smo Dave vprašali, ja, bi nam ti lahko posodil tak 10 stolov, mogoče, ko mi jih nimamo kam dati, ko jih nimamo kje skladišči, tal. In rekel, ja, mi je povedal, kdaj je problem, kdaj ne more, ampak je rekel, drugače pa lahko posodimo, ne, za dogodek. In smo zračunali mi, da mi v knjigarno, če se ful stisnemo, dobimo 16 ljudi, če se res stisnemo. Pa itak smo pult že itak na kolesa dali, da ga lahko od sram pelemo, če bo treba. In zdaj bomo imeli mi jeseni dogodke za 16 ljudi in izvena, ne, ker pač bo 16 oseb, toliko jih lahko gre neta, ne? Ne bo 12 oseb išče avtorje, ampak bo 16 oseb išče kulturni dogodek, a ne? In bomo pač delali s tem, kar imamo, ne? Se pravi, pač imamo placa za 16 ljudi, ok, te pa 16 ljudi, a ne? Hočem reči, ti lahko jamraš, ker ni placa, ti lahko rečeš, ah, pa tih nimate, neč knjig, saj pa tih, lahko pa rečeš, a, mi imamo čez 700 naslov, 30 založb, pa 16 ljudi gre neto knjigarno. Zdaj pa je na tebi, kako boš gledal stvari. Jaz osebno bi gledal to slednjo varianto in se mi zdi, da je to tudi edini način, da probamo, da nam, za vse probamo, da nam uspe. Ker če mu že v štartu gledal tako, kao ja, pa ljudje nas ne boj, pa ne, pa ni kupne moči, pa ja, pa mi smo novi, pa pol pa je tudi boljši doma, da spoh ne ostanem zutrno, tak nekak. Se strinjam, omenili ste 700 naslovov, 30 založb in samo založb. Ja. Zanima me, kako ste prišli do kuriranega izbora, namreč predvidevam, da to ni pogojeval samo prostor. Je tudi, ampak ne samo, ja. Ampak tudi to me zanima, kakšna vodila vas usmerjajo pri izberi teh naslovov? Ne vem, če se spomnite, gotovo se spomnite, v Ljubljani obstajala ena mala, najboljša knjigarna, kar jih je bilo, knjigarna Behemot, na Židovski. To je vod Dejan Ivanič. On je en najboljših knjigotržcev, kar jih jaz poznam v življenju, kar sem jih imela srečo spoznati. No in on je imel tak kuriran izbor. On je imel toliko placa, ko imamo mi, ali pa še manj. Ampak je iz njega delo čuda. In on je meni ene sorte vzgled pri tem. Se pravi, se da. No in na tak način nekak bo je jasno že od začetka posledično, da ta izbor more biti kuriran, ker knjigarna more imeti dušo, ne. Se pravi, moraš ti vedeti, po kaj greš tja. Jaz ne morem nič pri tem, da pač nimamo še petih drugih takih knjigarno Mariboru, ko bi bile mogoče specializirane v kaj drugega, ampak je pač sam naša zdaj taka, ko je specializirana, ne. Pri tem ne morem kaj dojesti, ampak to ne pomeni, da naša ne bo imela takega izbora zaradi tega. In vodilo je bilo, da ima, iskreno rečeno, moje prvo vodilo je bilo, kako knjigarno bi jaz hotla. Se pravi, če to ne bi bila naša knjigarna, kam bi jaz šla? Kaj bi bilo meni? Až ko priješ v mesto, pa si rečeš, ok, grem na sladoled, po pa grem v knjigarno. Ali pa grem na čaj, po grem pa v knjigarno. In zdaj, kaka bi ta knjigarna morala biti? In to je nekak bil ta najbolj osnovni občutek. Soda pa ne morem jaz svojim bralskim okusom zdaj vplivati na to, a ne? Soda imamo tudi knjige, ko meni recimo niso všeč, logično, ne gre za to, da je to moja knjigarna, ampak mi smo se nekako mogli smo se omejiti, seveda, rekli smo si nekako probali, bomo tek, da bi imeli 30 sodelavcev in sodelavk, se pravi založb ali pa samo založb, ki so mikro in majhne, pa samo založniki, a ne, in samo založnice. Tek nekak smo mislili, da toliko bi zmogli. Ker to seveda pomeni tudi, da imaš z vsakim pogodbo, da moraš vsakemu odjavo narediti. To se pravi, velikega zadje je velikega pisarniškega dela. To ni tak, da imaš 30, pa jih net nabulaš, pa je to, ampak dejansko potegne za sabo velikega dela od zadi, ko ga seveda stranke ne vidijo.
Tako da smo se nekako omejili na 30 in pol smo nekako rekli, ok, do 30 knjig od vsakega. Več kot to bomo kasneje dodajali, hoteli smo si postiti zgornjo polico prazno, ker smo nekako vedeli, da nočemo menjati knjig po 3 mesecih. Vem, da imajo kake knjigarne, posebej te ta olike knjigarne, tako politiko zdaj in to je zelo škodljivo po mojem mnenju, da vrne po 3 mesecih knjige in pol naslednje in naslednje in to ni knjigarniška logika. Ne prodajajo se namreč vse knjige enako hitro. Ene knjige rabijo zelo počasno. To je tako pri avtih, ko pospešujejo. Eni avti ful hitro pospešijo, eni avti pa ful rabijo, ampak pol, ko pa pospešijo, ko pa enkrat so na oni, pa ful držijo ono hitrost. To je približno isto. Ne moreš ti vedeti naprej. Pri enih so tudi vedno presenečene v tem poslu. Lahko pričakuješ pri eni knjigi, da bo, ne vem, hit, pol ugotoviš, da nisi nič prodal, je pa ena druga, ko sploh nisi pričakoval, da bo, pa si imel tam 3 izvode, pa ugotoviš, da to kar gre, ne. Imamo zdaj že mi v knjigarni take primere, a ne, ko smo že upazili, da pač ene knjige skozi zrav naročamo in je tak, pa odkje, pa nismo pričakovali niti, a ne. Ampak ja se zgodi, da smo si posli malo prostora za to, da bi lahko dopolnjevali, manj ko menjali. Se pravi, naša logika je bolj dopolnjevanje, kot nenehna menjava. Radi bi tudi omogočili, da se lahko bralke in bralci navadijo na to, kje imamo kaj, pa da vidijo, kje je pol kaj novega in tak, da pač neko tako domačnost s tem tudi vzpostavljamo, da ti veš, da ples je tam, gledališče je tam, film je tam, aha, to je pa novo pri filmu, a ne, recimo. Teda smo z tega vidika gledali. Zdaj vsebinsko je pa tak, najprej so ljudje mislili, da bomo imeli samo stripe, ker smo pač mi stripovska založba in smo komaj jih prepričali, da ne, da mi knjigarna ima vse žanre. In pa so se nekako navadili, aha, v redu, cool. In zdaj smo res, hoteli smo pokriti čim več žanrov. Seveda, najprej bo treba izbrati centera, ne. Se pravi, ko si ti pogledal, če bi pogledal geometrično, kako zgleda na policah, je bo pač nekje, je bilo ono sečišče. In pol je bo tako kamo dali tja. In pač seveda ni bo vprašanje, ne. Pač to je bo tak, doktor, mi jaz dela izbor, bomo dali tja poezijo. So bili vsi tako, a res, poezijo bomo dali, super, super, da ves. In teda smo za poezijo smo imeli najprej polico postavljeno, ker smo pač vedeli, to je tam. Kar je seveda popolnoma nasprotje z logiko, s tržno logiko, a ne, kjer bi mogla biti poezija pravzaprav v skladišču. Nas predstavljate, da moraš iti na WC, pa vmeš še malo poezijo pogledaš. Sredka, to smo imeli zelo hitri in pol smo tudi vedli, ok, na eno stran bomo dali stripe, ristromane, mange, vse ostale podžanere pač stripa bomo postavili, tako pa otroške stripe tudi posebej. Pol je bolj logično, da bomo dali otroške slikanice in pol knjige za mladostnike, da bo to skupi. In pa smo naredili, pol je bo tudi zelo logično, zelo hitro, zelo logično, pač kot neka posledica aktualnega trenutka, vendar ne samo tega, da bomo imeli tudi eno polico za Urško in za Natašo. To polico imamo, zdaj se malo širo, zdaj mislim, da je že ena polica pa pol. Ne. To so knjige, ki opolnomočajo ženske, ki bi rade bile feministke. Ali pa to mogoče tudi so, a ne? Ali pa mogoče niso, pa ne vejo, pa skratka, a ne? Kot ena taka pomoč, dobrodošla, a ne? Ja, in smo to tja dali in pač zdaj raste ta polica, tako da zdaj je že eno polico pa pol, nas to zelo veseli. In tudi upamo na pač visoke obiske, a ne? Da se pač, a ne? Da se tu začne nek dialog. No in pol, seveda, pol pa smo hoteli, vedeli smo, da zelo veliko teorije v Sloveniji izhaja, da obstajajo založbe, ko izjemno, natančno sledijo, kaj se dogaja na področju humanistike in da to izdajajo zelo srcem, da so ti prevodi zelo dobro narejeni in tak, da je to res kurirano. Ta smo bili zelo veseli, ko so se odzvali našemu abilu, tako da imamo zelo veliko humanistike, imamo založbo Nalekta, CF, Krtina, Sofija, še druge, ko res, in imamo od njih pač izbora. Ne. Pa to so knjige, ko so v današnjem svetu izjemno pomembne, zelo potrebne. Imamo tudi klasično filozofijo, kar pač izdajajo, recimo Krtina izdaja v tej tarjavih knjigah, a ne klasiko, to imamo. Pa imamo recimo Šerpe Wittgensteina, kar ko so zdaj izdali, na primer. Pa so da slovenske filozofe, a ne, in filozofinje, oni imajo posebno polico, imamo tam eno prav rezervirano za to, tista je nad poezijo v bistvu, tak, po logiki. Pol hoteli smo imeti tudi periodiko, da bi lahko, ker pač vemo, da je zelo malo trafik, da trafike pravzaprav pri nas nažal izumirajo, pa da tam ne dobiš te periodike, tako da zdaj zaenkrat imamo literaturo, masko, ekran, razpotja bomo imeli glih kar, striburger, pa še eno sem pozabila, 6 jih imamo. To se mi zdi pomembno, da lahko pač človek tudi
je na tekočem s tem, kar izdajo slovenska periodika. In pa seveda so še, shodili smo se tudi, vemo, da imamo zelo dobre izdaje z področja gledališča, plesa, filma, se pravi, to smo hoteli, imamo Emanat, Masko, knjižnico MGL, kinoteko, njihov izbor knjig, in pa seveda imamo tudi romane, pač leposlovje. In to pa nekako pokriva cel spektr, skratka vse žanre potencialno. Ste pri tem, ko ste delali ta vaš izbor, morda naleteli na kakšno vrzel v naši izverni produkciji? Seveda govorim glede na vaše želje. Ja, je poezija je mal. Bo mi je žal, moram reči, mi bi dali 3 police, če bi bo treba. Samo ni je toliko. Soda velike izhaja tudi, hvala Bogu, velike izhaja tudi pri založbah, ko so večje, pa jih pač ne pride njihov izbor k nama, ne. Ampak ja, vidimo, da pri teh malih pa mikrozaložbah, kjer je včasih več izhajalo, da krčijo programe. Predvsem se mi zdi, pa zdaj se že ponavljam iz oddaje v oddajo kot pokvarjena plošča, da je prevodne poezije pri nas ni. Obupno. Malo. Ni, tako rekoč. Res mrš z luči pred belem dnevu iskati, da bi najdu ja. In grozno je to, to je strašno, ker če nas bo pa kaj rešlo, nas bo poezija, no. In strašno je gledati to. Mislim, da me je to je ena od onih stvari, ko se me ne bo razočarali. Pač prizadele, prav osebno, tudi če smem te kreč, pa nočem biti patetična, ampak res boli me, ko vidim to, da je ta kavel 22, ta neskončen cikl, ko se vedno bolj poglablja, ne, v tem, da se manj bere in pa se manj tiska, in pa se manj proda, in pa se manj bere, in pa se manj tiska, in pa se manj proda. Ko pa take fantastične stvari izhajajo, mi pa še nekaterih klasik sodobnih nimamo prevedenih, kaj šele, da bi sledili produkcije. Jaz malo bolj poznam nemški trg, ker tam več nastopam. To je, a veste, to so neke stvari, ko so res briljantne. Mi niti mimo ne grejo, kaj šele, da bi kdo, ne? Ker enostavno ni pogojev. Mislim, da bi, tu pa res mislim, da bi in javna agencija za knjigo in ministrstvo za kulturo kot tako moralo razumeti ta problem. To je problem. To je izjemen. In res je, pol tudi nimamo vplivov. In ker nimamo vplivov, imamo slabšo produkcijo, tudi slovensko. In ože glave. In tako. In zdaj, tako rekoč dvodimenzionalne že. In to je tist, kar je najhujši problem. Da ti se nimaš na kaj upred. To bi res bilo treba z neko akcijo, dejansko z nekimi interventnimi sredstvi podprt, ker so založbe, ki so sposobne in usposobljene za to, da so sposobne in prevodno in slovensko, originalno slovensko poezijo izdati in tudi prodati. Samo treba je razumeti, da je današnji svet naperjen, tako je naperjen in do poezije je naperjen naravnost sovražno in je pri tem treba več pomoči, kot je bo mogoče včasih. Jaz mislim, da gre to res za neke ukrepe, ki bi pa morali biti premišljeni, pa zelo natančni in bi morali biti že včeraj, ne šele danes. Mm-hmm. Pa se pa vidi to v knjigarni, posledično, ne? Ker se je tudi manj, ker se je tudi manj proda, ker jo je veliko težje jo je prodati, ker ljudje enostavno niso več navajeni na njo in nimajo več te potrebe, ne čutijo več. Če ti skozi ješ McDonald's, pač po solati počasi bo, ne boš več imel niti potrebe, ker ne bo v tvojem vidnem polju, oziroma ne boš imel mentalnih kapacitet, da bi razumel kvalitete solate. Tu imamo podoben problem. Uh-huh. Ne znajo niti pristopiti k njej. Ja, več. Točno to, ja. Pa kak je obrata, ne? Pa, uh-huh. Pa zakaj spoh to? Pa zakaj bi to kupil človek? Pa kaj bi s tem počel? To boli. Uh-huh. In pač knjigarna, naša knjigarna je mesto, kjer se absolutno, kjer si pač poskušamo prizadevati za to, da bi osvestli, da pač ne samo, da obstaja, ampak da je nujno. Uh-huh. Se strinjam. Anja Zagolob, zdaj bi postavila malo še se na drugi breg. Prej ste rekli, da ste zelo veseli, da so se založbe odzvale vašemu vabilu. Uh-huh. Moj komentar na to je, da so številne založbe, govorimo o manjših, zelo kakovostnih založbah, navdušene nad odprtjem Mariborke, ker so končno dobile možnost za prodajo svojih knjig. Zdaj pa se dotikam že malo vašega poslovnega modela, malo pa našega dejanskega stanja, ki je pač tako, da v velikih knjigarnah, če nisi pripravljen na zelo visoke marže, pač ne moreš prodajati knjig. Kako bi zdaj to komentirali? En od razlogov, zakaj smo začeli razmišljati o tem, da bi ustanovili svojo knjigarno, mi tako ali tako imamo knjigarno v Ljubljani, ki prodaja sam naše knjige, to je na Ušiški na Runkovi 2, ampak da bi širšo, da bi šli širše, torej da bi ustanovili Maribor, to, kar je zdaj Mariborka, je bil tudi ta,
da mi naših knjig v verigi, največji verigi, v verigi mladinske knjige trgovine ni. Ni jih pa zato, ker je skupna marža za to 50%. Jaz sem vprašal svojega finančnika, če mi lahko prosim zračuna, glede na naše konkretne knjige, da izbere 5 naših knjig, vseeno kjerih, pa mi zračuna, kaj bi to za nas pomenilo. No, za nas bi to pomenilo večinoma, da delamo v svoj minus, če se knjige tam prodajo. Govorim, če preračunaš to na nakladu in tako. To je katastrofa za nas. In to rečem popolnoma racionalno. To je čista katastrofa. In hoteli smo pokazati, da je mogoče tudi drugač, da ta model ni vzdržen in da to ni prav. Da ni prav. Govorimo o inštituciji, ki je dojeta kot nacionalni zaklad. Ne? In se ne bi smela tako obnašati. Male založbe, mikrozaložbe, samozaložbe in samozaložniki so ravno ti, ki prenašajo na slovenski knjižni trg kolorit, Maurico, zato ker so v glavnem vse specializirane in to z razlogom. Tega nikakor ne bi smeli izgubiti. To je to, ta nacionalni zaklad, za ker ga bi mogli delati, ker imamo srečo, da imamo. To je, mi imamo tako bogatstvo v tem, ki se ga sploh ne zavedamo in delamo z njim res ko svinja z mehom. In to je tes, kar najbolj boli pri tem, ko gledaš širše. Je to tis, kar je največji problem, da mi toliko ene muke generacij, ko so vlagale v to, da so založbe stale in obstale, da so se širile, da so delale, da so izdajale knjige, da to še vedno počnejo, mečemo tja en dan zaradi tega, ker pač gledamo izključno na neke poslovne modele, ki favorizirajo eno in edino stvar, profit. Sploh pa ne gleda več na to, da more biti knjigotrški trg, da more biti založniški trg širok. Da mora biti nabor širok in da če že velike založbe spuščajo neke stvari, ko so ključne, da so male založbe tam kot korektiv in da bi ta korektiv morali posebej nagrajevati, ne pa brcati ven z polic. In to je tist, kar je res elementarn problem, kjer se res ne slišimo, no, pa bi se morali, če želimo še naprej obdržati jih, ker drugač bojo vredno ena za drugo popadale in dejstvo, da med korono niso vse propadle, je nekaj, kar je vredno žura, no, tako res mislim, ker bi mogli mi odpirati šampance, ne sam penine, pa ne slišim glih nekega pokanja, to poglednega, pač stvari grejo naprej, tako so šle do zdaj. Še hujše je, mislim, še bolj zaostreno je. In ja, mi, za nas je zelo pomembno dati prostor. To ni naša, to ni neko masturbiranje naše. Šlo je za to, da je treba omogočiti prostor kolegom, kolegicam, ko delajo, da bojo lahko ljudje prišli do njihovih knjig, da bojo imeli možnost te knjige kupiti, ko so še nove. Tudi pol, recimo mi imamo neke knjige stare več kot 10 let, zato ko je vredno jih imeti. Ker smo prosli, če nam jih lahko skladiš, dajo, če jih še imajo, ker jih je pomembno imeti v knjigarni. Imamo pa tudi čist nove, ne? To, kar je zdaj išel Andriča, recimo sem glihkar pelal v Maribor, ko je glihkar išel. Take anomalije skuša ena taka mala, ne? Tak David mali, nekak pokazati s prstom, pa reči, lejte, to je problem. Mi bi se radi pokazali, da obstaja tudi rešitev. Če naši delovni pogoji, naši poslovni model je tak, mi smo v štartu povedli vsem. Vsi imate enake pogoje in to so 30% rabat, 30-dnevni rok plačila. To so pogoji, ko jih mi zahtevamo, naša založba zahteva, ko sodeluje z drugimi, ko prodajo naše knjige. In te iste pogoje nudimo tudi vam. In radi bi, da na tak način preživimo. Da je fair do vas in da je fair do nas. Tudi tu so nas recimo zmerjali ljudje iz stroke, nekateri, kao, da smo nori, ko to delamo. Da ne gremo vse na 40, pa na 60 dni. Mi smo pri recimo konkretno mladinski knjigi, recimo trgovini, imeli 90-dnevni rok plačila, pa 50% rabat. Pa si lahko predstavljate razliko. Zato to delamo, ne? Da bi pokazali, da je to nevzdržno. Dotaknili bi se zdaj še malo kupcev. Ne? Kako gledate na pridobivanje, ohranjanje kupcev? Govorila sem namreč z neko uspešno knjigotrško, ki pravi, da stavi na osebni pristop. Kako gledate sami na to? To je tek na dolge proge. Če ti nimaš zgrajenega odnosa, kjer en drugemu zaupaš, se pravi kupci in kupke tebi, bralci in bralke tebi in ti njim, ne boš dolgo preživel. Ti lahko knjigo prodaš agresivno, ampak jo boš samo enkrat prodal. Sejmi so super učna ura za to, recimo. Lahko si glasni in kričiš in ono siliš in to lahko, ne boš dolgo. Tu je treba razumeti ontologijo knjige.
kot nečesa, kar ni tržno blago, kar ni produkt, kar ni izdelek. Ampak je, kot mi sustrajam pri nas na založbi, da imenujemo knjige izvod in nič drugač. Naslov, izvod, ne produkt, ne kos, boh ne daj. In že v tej mali diskrepanci se kaže naš odnos. Knjiga je nekaj, kar stoji vmes in tega se je treba zavedati, pa mislim, da se v založniški zbornici recimo ne. Če pogledate, kak je sejem knjižnina zasnovana, ne, je zasnovan izključno na profitu. Sploh ne na tem, da stoji knjiga vmes. Če ti gledaš knjigo kot kos, je to so to pač strani, ko so zvezane, šivane, limane, oboje v neki vezavi, mehki, trdi, taki drugačni. In stanejo od, ne vem, 1 evra pa do 10 evrov na izvod. Ali pa, ne vem, 15, recimo, če je res neka taka izdaja. In to je to. Ampak, a je to knjiga? Pol je to zvezek, pač tudi lahko. Ali pa, ne vem, karkoli podobnega. Ampak, v knjigi je nekaj, kar je neprecenljivo. Česar ni mogoče povzeti v kapitalski izračun. Nekaj, kar je v bistvu človeška duša. Kar je nekaj, kar nas veže kot ljudi, kar nas nek osnova humanizma, kar nas veže kot človeška bitja in kar nam daje smisel, da smo tu, da obstajamo. Knjiga je nekaj takega, kar je neka vstopnica. A je to ni film Teža dima, ta smog, ko oni vaga, kolik dim vaga. No, to je to. To je ta teža, teža človečnosti. Ko ti knjigo odpreš, se odpre pred tabo vsakeč znova, tega ne možeš z narjem plačati. Zato mi pač dajemo nek približek, koliko pač nas stane, da jo naredimo, a ne? Da moramo dati neko ceno na njo. Če bi bilo po moje, bi bile tako vse neprecenljive, samo pol pač ne moramo na trgu delovati na tak način. Mi pa moramo, ker knjiga tudi je tržno blago, samo ne samo to. In glih tudi to ne treta razlika. Ravno to sem želela dodati tudi sama, ja, da pač tržno blago je tudi, ne? Ampak... Seveda. Ne pa predvsem, ne. Jaz že razumem, da jo moramo prodati, se je od tega odvisen naš obstoj. Jaz vem, da založba drugačne preživi, če ne prodaja knjig, seveda, s tem sem se sprijaznal prvi dan. Absolutno, to je nekaj, valjda smo na trgu, seveda, ampak to, za kar to delamo, pa ni trg. In na tak način pač ne moreš živeti z nekaj, kar nas veže, ono neka ta tajna veza, no, ali kak ne rečem, kar je neobesedljivo. Nek ta odnos se kaže tudi v tem, ko mi knjige prodajamo. Zato, ker ko jih prodajamo tak, da govorimo o njih in da ljudje govorijo z nami o njih. In ta odnos, ko se vzpostavi, je nek odnos, ko presega zgolj transakcijsko razmerje. In na tem stoji pa pade tako Mariborka kot naša založba. Ljudje, a veste, ko recimo zdaj, ko imamo 10. obletnico, se pogovarjamo veliko z ljudmi o tem, kako so oni doživeli teh 10 let, napram temu, kako smo jih mi doživeli. In praviloma je ena stvar, ki jo vsi ljudje, s katerimi smo imeli opravka, pa imamo možnost z njimi govoriti, poudarjajo. In to je osebno odnos. Rečijo, veste, vi imate knjige, tak zavite, pa date osebno, napišete kartico za hvalo. To ful cenimo. To je neka stvar, ko sploh nima veze s transakcijo, če bi govorili samo o transakciji. Na podoben način deluje tudi Mariborka, recimo. Neka moja kolegica mi je rekla, da je to polepša dan. Ja, to sem večkrat slišala. Pa otroci nam pol narišejo nazaj, recimo kaj, pa nam pol starši pošlejo, a ne? Mi njim pošlemo kartico, oni nam pošlejo kartico nazaj. Pa zdaj, recimo, zdaj so strašno jezni na nas, ker ena serija, ko jo izdajamo za otroke, nam letos ne bo uspel očitno izdati, dokler bojo otroci končali šolo. Mejo je pa toliko ljudi upanje, da bomo, zato ker so zaupali, da bomo, ampak ker je bo toliko dela z vsemi ostalimi stvarmi, zamujamo. In mi je zato, se upravičujem še enkrat vsem, ko sem se že osebno, ampak vidiš, da, a ne, da računajo na te to pogledno in isto bi radi dosegli tudi v Mariborki v knjigarni, a ne, da razumejo, da tiste knjige tam niso za brez veze, da stojimo za vsako knjigo, tam je, da probamo širiti obzorja s tem, kako smo postavili knjige tja in kako z njimi delamo. Ne. Meni je ključno, da nam ljudje lahko zaupajo na dolgi rok. Ker tudi mi brez tega zaupanja nikoli ne bi šli v to, da smo tam knjigarno sploh šli odpirati. Anja Zagolob, počasi se bova približali koncu in najnim časovnim mejam, pa bi vam postavila še eno vprašanje, ki bo bolj kot ne sintetično. Morda se bova celo vrnili na sam začetek, ko daje z njim, ampak zdi se mi vseeno pomembno, da nekatere stvari poveva večkrat. Skratka, imate tudi, vaša založba ima tudi spletno knjigarno. Zanima me, v čem sami vidite
razliko med spletno in klasično, se pravi živo obliko knjigarne. Danes vendarle ogromno ljudi kupuje zgolj še prek spletnih kanalov, pa ne vem, če je to ravno najbolje. Sicer smo jih veseli, seveda, ker pač, kot rečeno, mi knjige moramo prodati. Zdaj, ja, jih prodamo tak ali tak, pravzaprav pomembno je, da jih prodamo, a ne? Ker dejansko pol zaradi tega lahko nove delamo. Ampak, ko ti prideš v knjigarno, če imaš to možnost, seveda, se tam zgodi nek stik, se tam zgodi nek, dva človeka se srečata. Vse one knjige, ko so tam, ko jih mogoče, ko jih imaš naenkrat pred sabo, pri nas je pač tak, da je to ena stena, a ne, vidiš vse knjige naenkrat, a ne, ustvarijo neki, en prostor se odpre, zato da ti lahko pogledaš knjigo, da jo lahko v roke primeš, ker to je ful pomembno pri knjigi, taktilnost, to, da ti lahko knjigo odpreš, da vidiš, kak je stranima, kak je natisnjena, kak diši v končni fazi, kaka je na otip, te stvari so strašno pomembne. In v tem oziru je spletna knjigarna v bistvu zgolj pomagalo. Veseli smo, da jo imamo zaradi tega, ker zaradi decentralizacije, ker ne moramo pa imeti knjigarn povsod. Zdaj recimo nekdo sprejeval, naprimer, od kjer sem jaz, težko pride do knjigarne, ker jih ni tam, žal. In je to način, da lahko pride do knjig, relativno hitro. Teda z tega vidika sem zelo vesela, da jo imamo in da tudi deluje uspešno. Ampak ja, je drugač jeti v zidano knjigarno. Je drugač občutiti to, tudi srečati koga tam, se pogovoriti o čem, ne vem, izmenjati, ne vem, neke, tudi v končni fazi pri knjigah je tak, da zelo velik tega, kaj boš bral, dobiš tak, da ti je nekdo povedal, da ti je nekdo priporočil, da je nekdo rekel, da mu je bo to pa všeč. In to se v knjigarni redno dogaja. Naj bi se. Ja, no, mislim, pač pri nas se, a ne, zdaj, ne vem, kak je, ampak pri nas je skokr, sem jaz delal tam, a ne, zdaj, pa tudi recimo v Ljubljani, v Šiški sem pa več delal v knjigarni, se, redno, ljudje pač prašajo ali pa povejo sami, pa izmenjaš neke ideje in tak. Je pa res, da tudi recimo, glih zanč, sem knjige postavljal na polico, v bistvu, ko smo prevzemali neke knjige, ko so prišle, in je prišel en gospod, ko ga se že imenujem kolega, ker smo se že večkrat srečali, in je prišel in je rekel, to sem bral. A kaj pa vi mislite o tem pa tem? In je spostavil en problem, ko je ful zanimivo. Tak, en problem iz nečesa, neko asociacijo je imel iz nečesa, kar je bral. Kaj pa vi mislite? In smo, jaz sem nehal pospravljati tiste knjige, smo se tam postavili in smo 20 minut debatirali o tem, da se mogoče mi do ne strinjamo čisti in zakaj ne. In to recimo na spletu, v spletnih knjigarni ni možno. Jaz sem pol še ves dan razmišljal o tem, ker je imel ful dobre argumente za svojo tezo. In meni reči, da mi je to obogatil vikend. Pa je bil sam 20 minut neko sreče, ne 20 minutno, ampak mogoče, ne vem, če bi stala, ne vem, na blagajni nekih v eni trgovini, verjetno ne bi. Tak pa, ko je pa vse ve, da je to tak prostor, kjer je namenjen temu, pa je bo pa to, meni reči, da prav, ono, tako, če te recimo oči bolijo, pa si daš kamilčno v blogu, ker na tak način je delovalo. In meni reči, da mi je bo takoj, ko je šel, sem naprej začela zlagati te knjige in sem si zraven mislila, mast je fajn, da imamo mi to, čist, če bo še kdo imel tak enkrat na teden, da se to zgodi, v redu je. No, torej smo dosegli svoje. Anja, za Golob želim vam čim več ja, takih obiskovalcev in trenutkov. Predvsem se vam tudi zahvaljujem za ta zanimiv pogovor. Hvala vam. In želim kar najbolj uspešne dni Mariborki in vaši celotni ekipi. Najlepša hvala, pridite kaj na okol. Definitivno. Spoštovani poslušalci, tudi vas seveda vabimo v Mariborko in se vam zahvaljujemo za pozornost, ki ste jo namenili današnjemu pogovoru z Anjo Zak Golob, pesnico, prevajalko in glavno in odgovorno urednico založbe Vige Vage knjige. Z njo sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbela Mirta Berlan.